Koliko je, oj, koliko je na kozari lista? Koliko je, oj, koliko je na kozari lista? Još je više, oj, još je više mladih komunista. Još je više, oj, još je više mladih komunista. Svi u borbu, oj, svi u borbu za oslobođenje. Svi u borbu, oj, svi u borbu za oslobođenje. Maribor je bil proletarsko mesto. Številni delavci so prihajali iz manjših okoliških krajev in svojo delovno silo prodajali za mizerne zaslužke. Mnogo delavskih družin je živelo v enosobnih stanovanjih. Najslabše pa je bilo tistim, ki so spali kar v kleteh, drvarnicah in na postrešjih. V večino delavskih stanovanj je bila napeljana ne voda in ne elektrika. Pretreslo nas je, ko smo izvedeli za družino Kranc, ki je stanovala na Teznem. Ker niso imeli kuriva, je oče zakuril z ogljem, da ne bi po noči pozebli. Plin jih je počasi omamil. Gospodar poslopja je še pravi čas slišal jok, poklical orožnike, da so razbili vrata in rešili obe ženski. Za očeta je bilo že prepozno. Žrtve bede smo jim pravili. Moja družina je živela v Melju. Melje je bilo takrat glavno središče mariborske tekstilne industrije, ki je dala zaposlitev številnim delavkam iz okoliških občin. Takrat je vse več žensk moralo iskati zaslužek izven doma. Posod in vse lepa so ženske, samo zato, ker so bile ženske, za enako delo prejemale nižje plače. Kot glasnik lepše budočnosti svojega naroda in trpečega človeka je bil Cankar usmerjevalec naših pogledov na človeško družbo. V Hlapcih je razmere Cankar opisal tako duhovito in resnično, da bi človek lahko postal pesimist, če ne bi Jerman dejal: "Zdaj vem, kaj je moja naloga. Iz Hlapcev delati ljudi." Jerman takrat še ni mogel izvršiti svojega programa, ker je bil narod še preveč ubit od besede Hlapčuj. Ampak za nas je bilo drugače. Sošolkami in sošolci smo na klasični gimnaziji začeli hitro ubirati drugačna pota. Pred nami so bili prelomni časi. Draga sestra, oprosti mi, ker ti nisem že dolgo časa pisala. V Zagreb sem srečno prispela. Kako je doma? Ste še vedno vsi zdravi? Veš, tudi tu postaja nevarno. Včeraj smo ogorčeno demonstrirali proti vojni, nastopali proti diktaturi režima Cvetković Maček in zahtevali izboljšanje materialnega položaja za nas, študente. Tu je dosti ljudi mojega mišljenja. Slava Klavora se je rodila maja 1921 v Mariboru. Živeli so v Usnjarski ulici, kjer so delovali trije mračni obrati Usnjarne, po kateri ulica dobila ime. Njen oče Ferdo Klavora je kmalu po prvi svetovni vojni pribežal iz zasužene Primorske in z bornimi prejemki preživljal devetčlansko družino. Zaradi tega je bila njena mladost, kakor tedaj mladost premnogih delovskih otrok, zaznamovana z revščino. Slavico sva se pogosto družili ob Dravi, kjer se je poleti zbralo veliko kopalcev. Tot so se začenjale prve prijateljske vezi. Leta 1938 smo se začeli zbirati v pisarni verjenega očeta, kjer smo prebirali literaturo, ki je bila takrat prepovedana. To literaturo je država prepovedala, ker je govorila resnico o delovskem življenju. Ko so to Slavico dojeli, ni bilo več poti nazaj. Nismo mogli več sprejeti nič drugega kot razredni boj. Pridružili so se Skoju, Savezu komunistične omladine Jugoslavije.
Kot novinci smo začeli s komunističnim manifestom. Nadaljevali pa smo z Leninovo državo in revolucijo in številnimi teksti Marksa in Engelsa. Občasno smo razdaljeni v trojke trosili tudi letake in pisali grafite, ampak je bilo izobraževanje najpomembnejše. Kaj smo hoteli? Preprosto, mi smo se hoteli učiti. Potem pa učiti druge. Nam, delavcem, je bilo treba, da se učimo. Treba je bilo, da spoznamo in razumemo, zakaj je življenje tako težko in hudo. Po končani srednji šoli se je Slavica upisala na ekonomsko šolo v Zagreb. Jaz pa sem šla študirati medicino v Beograd. Kot odziv na fašizem, ki je bil sedaj že na jugoslovanskih mejah, so napredni študentje v obmejnih krajih začeli organizirati tako imenovane narodno-obrambne tabore. Mladina je v teh odročnih vaseh organizirala predavanja, tečaje, gledališke igre. Vrteli smo zdravstvene filme, skrbeli za bolne, organizirali varstvo otrok, pa tudi sposojo knjig. Na takšen način smo skušali prebujati zavest o socialnem zatiranju in opozoriti ljudi pred vse večjo fašistično nevarnostjo. Slava se je udeležila tabora v Lešah pri Prevaljah, šla je tudi v Lipovce v Prekmurje. Za 2 tedna pa je z levo usmerjenimi akademiki odpotovala tudi v Bosno. Tam so organizirali politična predavanja za delavce. Ker so dekleta pomagala pri kmečkih opravilih le bogatim kmetom in ne najbolj zatiranim ter siromašnim, sem bila poslana, da pravilno politično usmerim delovanje tabora. Lipovci so bili tipična prekmurska vas, ker je bilo veliko revnega kmečkega prebivalstva. 240 hiš, 950 prebivalcev, 2 trgovini, 2 gostilni, osnovna šola ter bližnja železniška postaja v Beltincih. Vse razgovore, ki smo jih imeli z vaščani, smo delali zelo načrtno. Ko sem pomagala na njivi, mi je moža kar odkrito rekel, da so nas na začetku vsi zelo čudno gledali, češ kaj pa bojate frajle med kmeti. No sedaj pa delate že bolje, kot ste na začetku. Vendar nas niso vsi sprejeli s takim navdušenjem, še posebej, ko so nas razglasili za komunistke. Kaj pomenilo biti pravi komunist, takrat kmetom v Prekmurju res ni bilo jasno. Nekega večera so nas kamni napadli klerikalci. Na vasi so nam bila vsa razreda nasprotja naenkrat pred očmi. Tam, kjer je bilo mogoče povezati nacionalni in socialni moment, je bil uspeh viden. Samo z deklarativnimi izjavami, na primer, ne nasedajte Hitlerjevi propagandi, ne bi bilo mogoče nikogar prepričati. Kot osnovna ali srednje šole s ničesar ne izveš o ustroju človeške družbe. Ko zaključimo šolanje, vemo mnogo o razmnoževanju žab, o spremembah vremena, angleških kraljih in o periodnem sistemu elementov. Sanja pa se nam ne, na kakšen način so v parlamente izvoljeni tako imenovani zastopniki ljudstva. Kolikor dobiš znanja v šoli, bežno veš, da so komunisti nekakšna politična sekta, ki jih je država prepovedala, cerko pa izobčila. In vsak, ki se ima za socialista ali komunista, je bodi si norec, bodi si razbojnik. Ali pa kar oboje hrati. Pa vendarle, človek ne rabi biti komunist, da bi opazil, kako izkoriščevalska je sedanja družbena ureditev, ker je vso bogatstvo dodeljeno peščici posameznikov. Ne komunist je vse skozi samo idealist, ki si želi, da bi bili kapitalisti bolj usmiljeni in pravični, nezadovoljni in revni delavci pa manj glasni in jezni. Šele komunisti so znali napraviti korak naprej od takih utopičnih razmišljanj. So se zavedali, da moramo tak nevzdržni družbeni red razbiti in izgraditi novega. Šesti april
1941. Pomlad lepa kot vedno. Po vrtovih so že cvetele breskve. Ampak tisto jutro je Maribor pretresla strašna novica. Nemške štuke so obsule Beograd. Začel se napad na Jugoslavijo. Beseda vojna je takrat postala strahotna resnica. Samo 17 km stran od Maribora je stala najsodobnejša opremljena vojska, ki je na kolena že spravila Češko-Slovaško, Poljsko in Francijo. Naša vojska se je ponekod upirala. Sam Indijat tudi junaško, ampak je bil vsak odpor kmalo zatrt. Popoldne je šlo od ust do ust, da je treba odpreti so okna, da ne bodo popokale šipe, ker bodo razstrelili mostove. Naenkrat je mesto pretresla močna detonacija. Vsi mostovi so padli. Naenkrat smo občutili surovo resničnost, da je levi breg Drave prepuščen Nemcem in škuterjem na milost in nemilost. Bežati ni bilo več mogoče. Nemce so nekateri sprejeli. Sama nisem mogla niti stopiti na cesto. Pretežko je bilo gledati, kako kulturbundovci in njihovi podrepniki dvigujejo svoje roke v hitlerjanski pozdrav. Kako vzklikajo žarečih oči. Proti Nemcem nimamo dobenih možnosti, so govorili drugi. Spet tretji so bili prepričani, da smo dočakali boljše čase. Na velikonočni ponedeljek so se začele množične aretacije. Zdaj je gestapo začel kazati pravi obraz. Nemci so začeli spreminjati zunanji videz Maribora. Začeli so razpuščati slovenska društva in organizacije. Začeli so z uničevanjem slovenske kulture in šolstva. Uvedena je bila policijska ura. Prepovedali so uporabo slovenskega jezika. Zaprli knjižnice in začeli z zažiganjem slovenskih knjig. Svoj velikopotezni načrt so pripravljali o popolni tajnosti, da javnost niti ni slutila. Imeniki so bili že zdavne natisnjeni in skrajno natančno popisani. Predvideno je bilo, da bi naj iz spodnje Štajerske in Gorenjske izselili 260 tisoč ljudi. Po aprilski katastrofi smo bili komunisti edini, ki smo ohranili svojo organizacijo ter v ilegali nadaljevali svoje aktivnosti. Nismo se predali in priznali nacistične okupacije. Začel se je boj. Začela se revolucija. Dobili smo navodila, da moramo vsi komunisti v ilegalo, kajti marsikoga so že deportirali ali zaprli. Kljub policijski uri so se na ulicah pojavljali grafiti. Pred vrati stanovanj pa parole in novice o okupatorjevih zločinih. Na železnicah smo povzročali okvare. Prekinjali smo telefonske napeljave, po cestah smo trosili deske obite z žeblji in kot kuriri upravljali nevarne poti. Slava se je nemudoma vrnila v okupiran Maribor, da bi začela z delom. Prisotna je bila na vseh večjih sestankih, ker je nagovarjala mladino in delavce, da se nam pridružijo v boju. Po različnih kanalih smo začeli zbirati zdravstveni material, hrano, obutev, obleke, nujne stvari za zapornike in za borce, ki so pogumno odhajali v ilegalo na Pohorje.
Pozno popoldne sva z Bojanom z pobreške strani preplavala Dravo. Ni bilo prvič. Dobili smo se na otoku Grisu, ko je bilo sonce visoko nad obrežjem. Sestali smo se člani mestnega in člani pokrajinskega komiteja Komunistične partije za Severno Slovenijo. Razgovor je vodil sekretar Slavko Šlander. Mladi smo ga vsi neizmerno občudovali in cenili. Šlander je bil izjemno vzoren komunist, že pred vojno preganjan. Ni govoril mnogo. Ako je naposled spregovoril, so vsi utihnili. Pojasnil pomen dogodkov in podaril, da si mora vsak narod priboriti svobodo sam. Sami si jo moramo izbojevati z revolucijo. Odslej oborožen odpor. Ker je bila Slava že znana komunistka, je morala paziti, še bolj paziti na vsak svoj korak. Že pred vojno je bilo pri Klavorovih doma več hišnih preiskav. Celo lase si je pobarvala na rdeče, da je ne bi prepoznali. Oba, Slavica in Bojan, sta morala prenočišče iskati pri tovariših, včasih pa sta spala tudi zunaj pod milim nebom. Število postojank, zanesljivih postojank, se je iz dneva dan krčilo. Vse več družin se je balo sprejeti ilegalce pod svojo streho, nekatere zavedne in nam naklonjene družine pa so že deportirali. Bal sem se za Slavo. Rekel sem ji, naj bo pozorna. To se mi omenil samo enkrat. In še takrat mi je odgovorila, Bojan, nekateri bodo pač dočakali svobodo. Mnogi pa je ne bodo. Gestapo je 7. avgusta vdrl v stanovanje Mare Čepič in postavil zasedo v Kolodvorski ulici. Naši tovariši so drug za drugim padali v njihove roke. Vse so nas aretirali in dognali po Kolodvorski ulici do Kidričevega trga. Čez četrt ure smo odšli na zaslišanje k Štromajerju, šefu gestapa. Vogalna soba je imela velika okna. Med zasliševanjem sem pogledala ven in videla kostanjeva drevesa. Bila so velika, mogočna drevesa. Ostani močna, kot so močna drevesa. Naenkrat so se vrata za mano odprla in v sobo so porinili Slavkota, našega Šlandra. Pije v skrval po obrazu. V hipnem trenutku sva se spogledala in gestapovec je to opazil. Takoj so nas ločili. Iz sobe so me porinili na hodnik in takrat sem jo zagledala. Na tleh je skrčeno ležalo dekle. Bila je naša Slavica. Odpeljali so nas v sodne zapore, ker so nas še enkrat pregledali, na to pa ločeno zaprli v celice in samice. Dolgo časa nisem videl nikogar od svojih tovarišev. Spraševal sem se, kaj bodo storili z nami. Ko so me tretjič poklicali na zaslišanje, sem jih zagledal. Bili so povsem skrušeni. Samo njihove oči. Njihove oči so ostale močne. To so bili mučni prizori, ki so me vsega pretresli. Kljub mučenju jih niso mogli nikakor zlomiti, ničesar jim niso hoteli povedati. Tudi komandant varnostne policije in varnostne službe za spodnjo Štajersko, Lurker, se je zaman trudil, da bi kaj izvlekel iz njih. Slava je na vsa vprašanja odgovarjala, ne vem, ne povem. 24. avgusta so na dvorišču postavili žaromete, ob zidu pa na debelo posuli žagovino. Pravkar so se končale še zadnje priprave in že se je začela zbirati množica ljudi, ki je želela v nočnem soju žarometu uživati ob tem, kako bodo kaznovali Slovence, ki so si upali upreti mogočnemu rajhu.
Bili so sami idejno trdni borci. Med njimi več organizatorjev odpora. Najboljši med nami. Slavko Šlander, sekretar. Slava Klavora, okrožna sekretarka Skoj. Franc Vrunč, Buzo, učitelj in komandir celske čete. Edo Grubelnik, organizator Josipdolskega kamnoloma. Študent medicine, Jože Tavrnik in organizator OF Južnega dela Štajerske. Bivši narednik, Franc Ekart, partizan prve pohorske čete in mlad ključavničar Skojevec, Slavko Kočevar. Drugi trije so bili neznani v Mariboru, dva rudarja in pomožni delavec. Vsi pogumni. Vsi, ki so teptanemu slovenskemu ljudstvu klicali, vstanite v borbo. Brez žrtev ni zmag. Postavili so jih z obrazom k zidu in z rokami dvignjenimi nad glavo. Potem so se morali obrniti. Prebrali so jim obsodbo. Bila je druga vrsti na kraju ob kuhinji. Roka je držala v žepih plašča. Reflektori so močno svetili. Ljuba moja mama, ata in vsi domači. Bodite hrabri, kot sem hrabra jaz v teh trenutkih. Bodite hladnokrvni in se zavedajte, da niste edini, ki so izgubili to, kar jim je najdraže. Milijon ljudi je na svetu, ki kliče po svoje domačih. Umrla sem kot borka in to naj vam bo v ponos. Ne moram vam vsega pisati, kar bi hotela. Vedite pa eno. Ni mi žal, da umrem. Kaj ti prihaja čas, ko bo težko biti še človek in ko bo kri klicala kri. Zahvaljujem se vsem za vse. Še enkrat. In zadnjikrat. Ostanite zdravi. Trenutku, ko se življenja hoče upreti smrti. Ko se trobovje bolestno skrči. Takrat klecnejo kolena. Ampak ne tu. Prvih pet se je vzravnala. Obraz mi je prešinil, svetel za nos. Takrat smo zaslišali pesem. Vseh 10 obsojenih je začelo peti. Vstanite v suženstvo zakleti. Slavica je stopala. Kakor vedno malo neenakomerno. Tudi na koncu ni hotela pokazati, da šepa. Gestapovec si je hotel zavezati oči, a ni pustila. Nihče ni pustil. Vsi so jih gledali. Vse mladinke v celicah so gledale ta prizor. Ene so jokale na glas, druge so si zatiskale ušesa z rokami. Pesem pa je donela. Paznica je zarohnela. Le glejte, komunistične svinje, kako boste tudi ve prišle na vrsto. Nisem mogla več gledati. Slišala sem njen glas. Visok ženski glas, ki se je spajal z ostalimi moškimi glasovi. Nihče ne da nam odrešenja, ne cari, kralji in ne bog. Osvoboditev iz trpljenja bo delo naših lastnih rok. Sami razbimo jaren sužnji, ki tlači nas že tisoč let. Zdaj kujte, bratje, kujte družni, človeštvo boljši, lepši svet. Živela kom!